Ja, čas pa je za avtomobilnostni kviz. Tokratno vprašanje pa se glasi tako. Dars je po precej mili zimi že lahko pospravil kole, ki jih ponavadi dajo po zimi ob robu cestišča. Nas pa zanima, koliko teh kolov ima Dars na voljo. Glasujete lahko prek QR kode ali če nas obiščete na rtvslo.si pošiljka avtomobilnost. Zdaj pa smo vam dolžni še odgovor na vprašanje preteklega tedna. Spraševali smo vas, kdo je avtor tega dizajnerskega koncepta, ki mu ljubiteljsko rečemo tudi Jeep grill, se pravi sedmi hreš na prednjem delu vsakega Jeepa. Ameriška vlada je za izdelavo zmogljivega multipraktičnega vozila, ki bi ga ameriški in zavezniški vojaki lahko hitro uporabljali na bojiščih druge svetovne vojne, pozvala tri podjetja – Ford, American Bentham in Willys Overland. No, končalo se je tako, da so na končnem izdelku vsak pustili svoj pomemben pečat. Ford, na primer, sprednji grill, ampak imel je 9 pol. In po koncu vojne se je Willys Overland odločil z nadaljevanjem Jeep zgodbe tudi v civilni različici in ker so vedeli, da ima Ford zaščiten dizajn sprednjega dela, so tehtali med možnostjo odkupa pravic ali pa nadaljevanjem poslovnega sodelovanja s Fordom. Odločili so se za tretjo pot, 9 pol so zmanjšali na 7 in iz tega v nadaljevanju naredili enega najbolj prepoznavnih dizajnov avtomobilske sprednje maske. Toliko od vprašanja preteklega tedna. Prosim, glasujte na vprašanje tega tedna. Najdete ga seveda na QR kodi ali pa na RTVSLO pošiljka avtomobilnosti.